Prisrčen pozdrav. Tale farsa okrog Urške pa preganjanja mene s policijo in sodstvom postaja malo nadležna, zanimiva, ampak vseeno to je farsa, groteska. Zdaj tukaj ni več šale. Jaz sem bil v petek, 16. maja, sem imel sojenje v Novem mestu. Sodnica Tadeja Oblak je bila kar korektna, tako na prvo žogo bi rekel, nisem zaznal posebnega motiva, da bi me želela linčati in obsoditi, ampak tak je bil moj prvi vtis. Imam pa občutek, da je v ozadju direktiva, da Vodeb mora biti obsojen. Ker če Vodeb ne bo obsojen, potem je Urška politično truplo, ker ona se je name spravila s policijo, kot režimska oseba, se pravi drugi človek, tako rekoč države, je na mene poslala policijo. Januarja 23 sem jaz dobil domov marico, dali so mi zapisnik, češ da sem jo žalil, in potem se je izkazalo, da gre za faktor, bil je predvajan v živo. 20. oktobra 22, češ da sem jo žalil, in tale video bo namenjen predstavitvi zapisnika. Mogoče mu to v 2-3 delih moral posneti, ker tale telefon ne vem, če ima toliko baterije oziroma baterije. Spomina, da vse skupaj lahko v enem delu posnel. Glejte, tale video je pa posnet tudi zato, ker imam tudi jaz v sebi malo sadizma, pa bom rekel, če jaz zmagam, ali pa tudi če ne zmagam, se bo tale Urška fejst jezila, če bi jaz imel slučajno kakšne koristi od tega pregona s policijo. Koristi v smislu, da bom bolj popularen, ali pa da se me bo vabilo v medije, se mi bo tako ali drugače delala reklama, se dvignila kredibilnost. Zdaj najbolj jo bi pa bolelo, če bi imel jaz kakšne finančne koristi od tega. Namreč njen tihi motiv je, da jaz plačam kazen. Sej kazen je bila 250 evrov, če bi jaz to takoj plačal, bi bilo 125 evrov. Ampak jaz nisem takoj plačal. Jaz sem šel takoj k odvetniku, ki me je in me še bo drago stal 10-krat, 20-krat več kot ta kazen. Tako da bom v tem videu tudi posnel malo, kako ne rečem, posnel bom nek poziv. Spoštovani, Urška bo bolj trpela, če mi smel koristi in to finančne. Zato vam tako namignem, kakšne donacije, nek link bo spodaj, bi bile zaželjene, če se tem par 100 ali pa 1000 ali pa 2000 evrov zbere, pa če jaz to objavim, to bo konc sveta za Urško. Ne vem, kaj bo pol naredila. Če jaz zmagam na več načinov, torej da sem oproščen, ne vem, politološko gledano, bi ona morala postati, kljub temu, da jo vsi mediji branijo, pa da ji delajo reklamo, zadnjič sem tweetnil, reševanje vojaka Ryana, nje se ne bo dalo rehabilitirati. Če bom jaz oproščen, pa če mediji to napihnejo, oziroma napihnete. Namreč na sojenje v Novo mesto novinarji niso smeli, ta zadeva je bila zaprta. Odvetnik je rekel, to, da sem jaz moral dati telefon stran, se mi v 15 letih karijere sodniške oziroma odvetniške še ni zgodilo. Torej, ne da sem jaz dal svoj telefon stran. On je moral svoj telefon stran dati, da se ne bi to slučajno snemalo. Skratka, še enkrat povem, sodnica je meni bila korektna, kljub temu, da se poznajo, da so skupaj bile pred Gantarjem in zaprisegle kot sodnice leta 2008. Ampak ta perverzija, da jaz zdaj, spoštovani gledalci, moji fani, če niste ravno obobožani, dajte mi, spodaj imate linke, donirati, ker to bo pa Urška spravila v grob. Tudi jaz znam sadistično uživati in ta podatek bom objavil, plačal davke, pa tako naprej, tam nek PayPal, sicer moj osebni PayPal so shekali, meni se ne da donirati, ne znam ga vzpostaviti nazaj, ampak imam jaz še nekatere fene, ki mi bojo to speljali, tako da bom preko teh računov lahko pač
prijemo vaša sredstva, zdaj to je marsikdo še to dela, če ne bo noben doniral, mene ne bo revščina vzela, se bom že nekako znajdel, ne? Čeprav se mi smeti na 100 koncih, tudi na teh eksistencionalnih področjih, ne? Ampak pustimo zdaj to. Lejte, to je bil nek uvod, zdaj bom pa prešel na zapisnik. Namreč 3-urno zaslišanje storilca, jaz sem storilec, se je zgodilo v petek 16. maja v Novem mestu od 9. do 12. ure. Bi rekel, jaz sem tam predaval teorijo seksualnosti skozi psihoanalizo. To je bilo predavanje, za katerega bi jaz 1000 evrov računal, če bi jaz to moral predavati. Jaz sem to brezplačno inštruiral, sodnico, tipkarco, pa še mojega odvetnika. 4 smo bili v tistem prostoru. Tukaj imam zdaj ta zapisnik. Glejte, point je, da ne more režimski drugi človek države nekoga s policijo preganjati. Tega procesa proti meni ne bi smelo biti. Če pa je, bi pa jaz rekel, bi moral biti končan v 5 minutah. Sam protokol je pa očitno drugačen. Jaz sem bil potem zaslišan, korektno se je pisal zapisnik. Če bi se zapisalo vse, tole ne bi bilo na 6 straneh, ker sem računal, da če je vse napisal, da je 10 strani, pa mi pa tole pošle odvetnik, sem si sprintal, je pa na 6 straneh, veliko je sproščenega, ampak nekaj pa vendarle je. Zdaj bom jaz to malo bral. Tole je bil uvod, zdaj pa dajmo takole, ne, zagovor storilca, mene. Jaz sem svoje izjave podal, jaz sem jo tudi napisano, ampak nisem mi dal svojega lista, tam sem me spraševali, jaz sem govoril, da bistvo pa je, da moj namen, ne, v tem faktorju, kjer sem bil pozvan, da profiliram ničkolikokrat, moj namen ni bil Urške žaliti. Ne. To je bistvo tega mojega zagovora, torej nimam namena se žaliti. Sem ji rekel, kot psihoanalitično razmišljujoč, to piše v zapisniku. Moja dolžnost je, da kot komentator povem svoje mnenje, ki je strokovno, jaz nimam namena žaliti Urške Klakočar Zupančič kot političarke, predsednice državnega zbora, takrat je bila še podpredsednica Gibanja Svoboda, moj namen ni bil žaliti. Jaz imam debelo kožo, se lahko izpostavim in ona mora imeti kot političarka, in tega očitno ne ve, mora imeti debelo kožo. Tako kot mene žalijo, ne? Težko še koga. To piše tle noter, ker sem to tam povedal. Jaz vzamem vse te žalitve v zakup, ker se pač javno izpostavljam in vem, da bom deležen kritik in žaljenja. Jaz to vem. Nikogar nisem tožil, nikoli. Pa so gnojnico po meni tako zlivali, ne to, da sem Damjan Murko, pa tako naprej. Še hujše stvari. Z lažmi so me poskušali diskreditirati, ampak jaz nikogar nisem preganjal sodno, pa bi lahko tudi tam Jerneja Polajnarja z Wikipedije, ki laži trosi o meni, pa zamolči ključne podatke. Mogoče pa bom še, če bo mogoče donacija velika, bom šel k odvetniku, bom rekel, dajmo Wikipedijo tožiti, ker take neumnosti tam piše o meni. Ampak pustimo zdaj, moje teoretično znanje je provokativno zaradi narave psihoanalize, ki je veda o seksualnosti. To vsi vemo, ki se ukvarjamo s psihoanalizo. Za te žalitve, se pravi, ki jih jaz doživljam, jaz nikogar ne tožim, tisti, ki mene žalijo, so, po mojem videnju, zgolj nevedni. Pač ne razumejo enih stvari, ker mislijo, da jaz, ne vem, sem panseksualist. Tudi tale sodnica Oblakova je rekla, pa vi vse gledate skozi seksualnost. Sem rekel, gospa sodnica, vse je seksualno. Moja vrlina je, da to opažam, ker imam to znanje in to pamet. Jaz sem tisti, ki to vem, da je to tako. Drugi ste pa naivni, pa ne veste. Nekateri vedo intuitivno, jaz pa elaboriram skozi teoretski diskurs vse v nulo. Znanstveno, teoretsko, neoporečno to naredim. Legitimno naredim.
In zdaj pa jaz gledam vse skozi seksualnost, ker boste v nadaljevanju videli, kaj sem se tam govoril. To je bilo hihitanja, pa tudi zmrdovanja, pa teh replik, pa to vi vse tako vidite. Ne da jaz vidim, to tako je, jaz to znanstveno teoretsko ne da opažam, elaboriram, razložim, zakaj je to tako. Zato, ker je Freud vse to razložil. Jaz smatram, da sem kredibilen in se me resno jemlje. To sem povedal. Saj me redno vabijo, zdaj pa bom rekel 30 let, me redno vabijo v politično-analitične oddaje. V zadnjih 10-20 letih še posebej v politično-analitične oddaje. Pri Ljerki Bizilj 2.5 sem bil gost kot strokovnjak zgolj za seksualnost. Nisem nič tam v politiko odrezal. Samo moški in ženske sem udeloval in skrita seksualnost. 2.5, Ljerka Bizilj. In jaz po teh oddajah podajam svoja mnenja z uglednimi politiki in politologi oziroma političnimi analitiki. Jaz ne želim nje, se pravi Urške, njene seksualnosti žaliti, ampak jo razlagam, jaz pojasnim stvari, zakaj je to tako, interpretiram, kot tukaj piše. Pri profiliranju berem simptome, ki pomenijo vrnitev nezavednih, potlačenih, izrinjenih vsebin, ki so seksualno agresivne narave. Vsi vedo, da je rdeča barva simptom seksualnosti. Vsi, ki se s psihoanalizo ukvarjajo, s teorijo seksualnosti, vedo, da rdeča barva simbolizira, in to ni retorična fraza, ampak simbolizira, piše, seksualnost. Marsikdo v politiki je užaljen, ženske so posebej užaljene, ker so tudi tam na tapeti, ker sem antifeminist, ampak imam Venero v levo, sem mi povedal, najvišjo stopno ljubljenja žensk imam. Prvi spol je Veda, torej knjiga o ženskah, ki jih kujem v zvezde. Tudi to sem jim povedal, sem to v zapisniku ne piše. In nisem imel namena tudi v Faktorju ne žaliti ženske, niti Urške Klakočar Zupančič. Moj namen ni bil žaliti, ker meni ona očita, da sem jo namensko žalil. Tema je bila profiliranje, Aljuš je rekel, a boš? Bom, saj sem že velikrat, pred tem Faktorjem 784, 20. oktobra 22, tudi po tem Faktorju, tudi po tožbi, tudi v Uri resnice, sicer Požarjevi oddaji, sem še enkrat tematiziral z Aljušem pri Požarju to temo Urške, njene seksualnosti in to zdajšnje, ko je v zvezi z Borom Zuljanom. Češ, dajte vodeb, vi ste vse napovedali, seveda sem napovedal. Sprav, tle piše, storilec pojasni, da naslov oddaje izbere voditelj. Aljuš Pertinač je izbral naslov oddaje in tematiko. On je izbral temo, naslov, profiliranje Urška Klakočar Zupančič in mene je prosil, naj pridem solo v oddajo, da bom čim več povedal in to jaz povedal, da ne bo sokomentator meni kratil minutaže. Ker jaz sem tisti, ki lahko največ pove. Po mnenju Aljuša, zato sem bil solo. Ali pa mogoče tudi nišče drug ne bi upal, ali pa se mogoče bojijo celo biti z mano, ker lahko koga zasenčim. Svojo gostobesednostjo pa kvantno psihoanalizo. Profiliranje, kaj zdaj to pomeni, je spraševala. Profiliranje pomeni, da razložim tok nezavednih misli, ki je agresiven, seksualen, skrit zavesti, torej živalski. In to sem ji povedal, je zapisala korektno. Resnica o človeku je nezavedne narave. Bravo, korektno zapisano, to sem povedal. Človekova zavest v resnici ne ve, kaj nezavedno misli. Posebej sem je to povedal, naj zapiše. Tipkarca pisala, se hihitala, režala, vse me ne bojo pozabile. Sem povedal na koncu. Se pravi, ta tok nezavednih misli in da je to bistvo človekove duševnosti. Nezavedno je bistvo človekove duševnosti in laiki tega ne vedo. Jaz pa to vem. Jaz iščem nezavedno, razkrinkavam tok nezavednih misli, s tem, da analiziram simptome. Jaz sem tam razlagal, kaj je to simptom.
Simptomi so pa znanilci toka nezavednih misli. To je ta predavateljski kontekst. Tako, naprimer, analiziram pomen tatujev, ki jih ima poln tam po telesu Urška Klakočar Zupančič. Stavčne dikcije, na kak način, s kakšnim tonom, v kakšnih kontekstih uporablja stavčne dikcije, ki so takšne pa takšne, to analiziram. Analiziram način oblačanja, barve, obnašanje, tudi obnašanje na pogrebih, tudi obnašanje pri -10, v Štiklih pa mini krilo, Brdo pri Kranju, vse to sem povedal, ne piše vsega, ampak piše tukaj. Cel kontekst analiziran, kontekst komunikacije. Jaz namreč te stvari vidim in sem naprošen, da o tem govorim. Povabljen sem, pa plačajo mi, zato da to povem, ker imam znanje. Povem, da te oddaje, Faktor na TV3, ni več. Zdaj, te originalne, tale Urška Klakočar Zupančič je preko Akosa dosegla posredno, da te oddaje ni več, Faktorja ni več. To, kar se zdaj predvaja, so Faktori za nazaj. Zdaj ne vem, če tudi ta sporni Faktor predvajajo. TV3 še ponavlja te stare oddaje, z njim pa je spodaj, torej ta sporni Faktor pa ima spodaj na zahtevo Akosa oziroma Urške oziroma Petre Zupančič. To ne vem, če je kakšna žlahtnica od Urške, ki je tudi Klakočar Zupančič. Se pravi, napis tendor poteka, da je nekaj v neskladu. Jaz ne vem, kaj tam piše, vem pa, da nekaj tam piše, ker če ne bi pisalo, bi bilo 500 € kazni. Ampak zdaj ne vem za enkratne kazni ali za vsak klik, recimo na YouTube, ali pa vsako predvajanje na ponavljanje na TV3. Ne vem zdaj točno kaj in me tudi ne zanima. In ne vem, če se ta oddaja ponavlja, tudi le piše. Faktorja pa ni več, tudi zaradi Urške. Sponzori so tudi odpovedali, pa tako naprej. Zamrla je ta oddaja, Aljuš nima več te oddaje, ni je več. Zdaj, koliko je bilo ogledov? Ta nov video ima tam, ne vem, več teh novih videov kopij, tam okoli 8000, 10 000, mogoče tle pisa 8000, da jih je. Vseh Faktorjev v karieri, 9-letni, ali koliko je bil Faktor, je 1200. Tam blizu 1200 je cifra, to sem z glave povedal. Jaz imam pa okrog 1200 oddaj, največkrat solo, pa tudi s sogovorniki. To tle piše. Jaz sem tam povedal, da sem redno vabljen. 7 let. Moja prva oddaja je bila s Andrejem Šiškom. September 2018. Drugi dan so ga zaprli. In se mi zahvaljevali na sodstvu, tožilstvu, da sem serviral Andreja Šiška, da so ga lahko sploh zaprli in ga jutranjo matinejo 9 mesecev mu servirali ta Faktor z mano. Hvala so mi rekli. Bom povedal, ali pa ne bom, tam sem povedal, kdo je bil, ne bom ga tukaj omenil. Tožilec, kako sem je osebno zahvalil, da sem to naredil z znanjem. Marsikaj sem jaz tam povedal, kar ni tukaj zapisano. Sem pa tudi povedal, ker me vpraša, če me še kdo toži. Katarina Keček sicer mene toži za en intervju v Nova 24, kar tukaj piše. Ne pa zaradi Faktorja, kjer sem jaz bil 45 minut tiho, Katarina Keček je pa 45 minut govorila. Z molkom sem jo premagal. In ona mene toži za 10 000 €, 5 000 € hoče skozi medijacijo, to tukaj piše, zaradi intervjuja o Slavku Kmetiču, Čečen tamle gor, 2 km višje doma. Poznam ga v nulo, ker sem bil direktor tega zavoda, on je bil pa moj predsednik sveta zavoda. Tazga bedaka, sorry, izrazu, jaz še nisem videl, ampak za babe pa ni kriv. In jaz sem to intervjuju povedal, da tak pa sicer ni in da je Katarina Keček zaradi svojih stisk, vsega, kar je v življenju doživela, so to psihiatrijo v ozadju, da je nekredibilna. In zato me toži. To sem ji povedal, ker me je vprašal, če me še kdo toži. Pa povedal sem ji tudi, da me je tožila Simona Marko. To je pa odvetnica Centra za socialno delo Velenje v aferi Koroški dečki. In sem tudi povedal, da sem bil oproščen, ker je bil sodnik Zvezdan Radonič.
ta je pa nekoruptiven, so vedeli, da me ne morejo zjebati, je ona umaknila tožbo, vse to tukaj piše. Pa piše tudi, ne, da sem levičar, vendar sem konzervativen zaradi psihoanalize. Nikakor nisem desničarsko opredeljen, ker slepo desničar, da bi bil nek, tudi povedal sem, da nisem janšist, ne, da bi bil pripadnik, ne vem, Janše. Bil sem član Zveze komunistov Jugoslavije spred 82 leta v Postojni, v JLA, član LDS-a nekaj let. Še pred Katarino Kresal. Izpostavil sem se kot simpatizer Zaresa, povedal sem, da sem kampanjo vodil tle za trbovskega župana, ki ga je Gregor Golobič ustoličil kot kandidata. Gregor Kita, moj prijatelj, vodil sem kampanjo. Ne? Jaz nisem politični desničar, ampak sem bil srcem na levi, zaradi psihoanalize konzervativen, mislim pa svojo glavo. Zato kritiziram to vlado, Urško Klakočar Zupančič, zato ker je škodljiva za razvoj države. To sem ji povedal. Ko še tle napiše, storilca se pozove, naj pojasni namen uporabe metafore o podivjani kobili. Afera podivjana kobila ima tole ime. O podivjani kobili, ki sem jo uporabil v tej dotični oddaji, Faktorju, in da to zdaj okarakterizira njeno obnašanje, po mojem mnenju. Ona je požaljena. Storilec pove, da je znano, da oškodovanka rada jaha, ne? Ali sem celo rekel jezdi, ampak tle piše jaha, ker nisem uporabil seksualnega izraza, ne? Ker jaha se moške v seksu, jezdi se pa konje, to je ta olepševalni izraz. In jaz sem povedal, da nisem to v seksualnem smislu mislil, da je ona lastnica kobile, jahanje je njen hobi, bila je lastnica kobile, konja. V zakonjeništvu se ve, da tam obstajajo podivjane kobile, ki jih je težko narode v Ameriki jih je veliko, ampak neke mlade žrebice ali pa mlade konje, kobile je težko osedlati, ker to karitajo. Jaz sem to metaforo o podivjani kobili na previden način povedal v tej oddaji. Sodnica je rekla, da se to ne zdi tako sporno. Pa sem pa še razlagal, zakaj sem to povedal, ne? Da to sploh ni bilo, nisem rekel slon med porcelanom, kar bi bil golob, niti ne slonica, ampak sem metaforo o kobili povedal, zato ker je ona lastnica konjev pa ljubiteljica jahanja. Ampak sem povedal zato, ker je dotična. To metaforo sem uporabil, ker sem s tem hotel povedati, da je Urška Klakočar Zupančič v političnem bontonu neukročena. Da se ne drži političnega bontona, da se ne drži kulture komuniciranja v državnem zboru. In ne samo v državnem zboru, v raznih protokolih, pogrebih na Japonskem. Njena čustvenost po političnem bontonu ne sodi v parlament. Ona je stopila v parlament z revanšizmom, sem povedal. Kaže nekontrolirano jezo v parlamentu. Jemlje besedo, ko vodi seje. Ne drži se poslovnika, vedno je to učitajo poslanci, desnice bolj, ne, opozicije. Te metafore nisem uporabil v seksualnem smislu, sem poudaril. In ona se tudi strinja, da ta metafora se njej ne zdi sporna. Sam to ne piše, tako mi je pa povedal. Mislim, to je pa tam debatirala, ker smo malo tudi debatirali, ne sam, da sem jaz govoril v monologu. Jaz sem pa še povedal, ona je nekulturna. Ne more gardi vojaški na protokolu, ko poplesava pa se kaže, pa v rdečih štiklih, ne more gardi kazati hrbta, sem izpostavil. To so vsi izpostavili, ne, to poplesavanje. Tudi boks sem izpostavil, ne more se boksati, pa sem še rekel, se mogoče to ni bila ideja. Lahko bi pa vedela, da zavcem ona ne more boksati, ker to ni spodobno. Zato sem tam povedal. Ne more v miniših, je pred -10 pa v štiklih na Brdo pri Kranju, sredi zime. Miniš pa tam do pol stegna. To sem povedal, ampak tega v zapisniku ne piše. V zvezi z naslednjim očitkom, da, torej govoril, očitala mi je pač, da tolo hiperseksualnost oškodovanke, ki je zelo užalila, naj malo razložim. Jaz sem povedal, da je to v nasprotju s političarkami, ne, ta
izkazovanje te hiperseksualnosti in to, da sem povedal nasplošno. Za vse ženske to velja. Jaz sem rekel, ene stvari nisem rekel, to je pa za Urško, to za vse ženske velja, ampak v tej obtožbi tam, ki je Andraž Suhadolec, nek policist, to tam ni nič izpostavil, da sem jaz, za vse ženske to velja, ne samo za Urško Klakočar Zupančič, ne, to bi bila neka moja olajševalna okoliščina, ampak tega v tej policistični obtožnici ni bilo napisanega. Ampak političarka, ki se tako obnaša na hiperseksualni način, izgublja svojo seksualno kariero, sem jaz izpostavil v oddajo, kar spet drži, po mojem videnju, ker ima moč in oblast, oškodovanka, torej Urška Klakočar Zupančič, napada moška srca z dekolteji in jaz kot storilec povem, kot razlagam, da je epicenter ženske želje v bistvu, da ni moški, ne, mislim, pazite, da je to. Ampak organ, ki njej na telesu manjka. To sem že v tweetu 13. maja 2022 povedal, ki prišla v štiklih, da so štikli recimo simptom oziroma znaninec ženske želje po penisu, ne pa moškem. Penis je epicenter ženske želje. Po Freudu, Ernstu Jonesu, vseh psihoanalitikih. Ženska si ne želi moškega, ampak organ, ki njej na telesu manjka. Vse to sem tam razlagal, to so se hitale one dve. Ampak jaz se nisem nič smejal. Sem rekel, to tako je. Jaz imam to znanje in to vem. Epicenter ženske želje ni moški, ampak penis. Na telesu ji manjka penis. In ta je epicenter ženske želje. In to nezavedne ženske želje. Ženska želja po penisu je predvsem in v osnovi nezavedna. Ta želja je nezavedna in ženska, da se dokoplje do užitka, vezanega na penis. Jaz sem tam govoril tudi o zamašitvi, vaginalni zamašitvi, tega tle ne piše. Se mora ženska, če to želi, prejeti vase. Jaz nisem tam razlagal, na kak način. 4 načini so. Oralno, analno, vaginalno, pa v bližino klitorisa. To so psihoanalitične dikcije, ki jih je Ernest Jones napisal. Ženska, če se hoče dokopati do tega užitka, se more nezavedno nastavljati moškemu pogledu. On more videti to žensko in ona more kazati znake. Kako pa so simptomi? Kakšnimi simptomi? Simptomi, ki so znanilci seksualnosti. To sem tam razlagal. Predaval sem 3 ure. In potem se posledično napravi ženska v rdečo barvo, nosi uhane, ki so izraz ženske željo, da bi jo moški oboževal njena prsa. Po Freudu, ne, so uhani simbol ženskih prsi, sem povedal. Nosi dekolteje, razporke, določene tipe tatujev, piercinge, ne. Pa naprej govorim, o tem je govoril Freud, tega si nisem jaz izmislil, ne. Jaz imam znanje, da to vem. Freud pa ni kdorkoli, top 5 mislecev vseh časov, tem razlagam. To so simptomi, ki kažejo, da se ona, Urška, nudi moškim. S tem, ko kaže te simptome, ki so simboli, ne? Nudenje je pa nezavedno. Ne? Pa piše, ona se s tem nezavedno, ne? To je zdaj ta dodana vrednost. Nezavedno se nudi moškim. Njena zavest nič ne ve o tem. Ne? Zato je vsa popadljiva, ker misli, da to ni res. Ne? Simptomi jo izdajajo. Vse to jaz opažam in zato o tem govorim, ker imam ta znanja. Ker imam ta znanja. In zdaj to greh, pa sem mi citiral še en člen v Kazenskem zakoniku, če nekdo pokaže neko znanje v akademskem diskurzu, ker je na to naprošen za potrebe, ne vem, občil, da se ga ne preganja. Jaz sem citiral zakon. Vse naštudirali. Itak, da sem. Mimo odvetnika. Že v primeru Simone Marko 10 let nazaj sem vse naštudiral. S tem, ko se izpostavlja na poslovnih kosilih in govori, da je samska, pa Benjen to ne vpraša, in to je bilo javno izpostavljeno, se ve, in to sem jaz tudi vprašan v Faktorju, ali už me je vprašal, javno se ve, da je to govorila, in s tem, ko kaže, da je samska, pove, da je samska, pokaže, da je na voljo. Available je angleški izraz, ki sem ga jaz v Faktorju uporabil.
In ona mi očita, kako je available, ja, kaj pa ti govoriš tem neznancem, da si samska? Zakaj že? Zato, ker tvoje nezavedno misel nosi v ozadju, ki diktira dikcijo, ki jo imaš potem izrečeno tam javno. Mislim, tako se to razpravlja. Ne? Ko profiliraš, to vidiš, to opazaš. Ona o tem nezavednem nič ne ve. Ona je celo izjavila, da se ženskosti ne bo odrekla. Ženskost uporablja izraz. S čemer je pokazala, da se ne bo odrekla svoje ženskosti, kar pomeni, sem jaz rekel, da se ne bo odrekla svoje seksualnosti. Jaz sem še tam rekel, jedro ženske seksualnosti je želja po penisu. Ne? Karikirano rečeno, tega ne piše. Se ženska, ki se ne odreče svoje ženskosti, ne odreče želji po penisu, sem povedal. To so vsa hitale, tega ne piše tle noter. Vsaka ženska, normalna ženska. V poslovnem bontonu seksualnost ne sme biti izražena. Jaz sem to le povedal, ona je pa zaradi tega užaljena. Mislim, naj Ksenija Benedetti pove, da to ni po poslovnem bontonu, kar ona dela. Ksenija Benedetti naj to pove, samo ona je levo politično opredeljena in se špara, ne bo povedala. Ampak teorija bontona, ki jaz predavam, govori, koliko velik sme biti razporek, koliko nakita sme biti, kakšne barve, kako visoke in kakšne barve, temne barve. Mora biti obuvalo, štikli. Bonton ima določena pravila oziroma jih je imel in vse političarke normalne se tega bontona držijo. Ona je pa padalka v politiko, revanšistična, malce posebna, malce čudna, kar sama priznava, moj izraz je razštelana. Bom v nadaljevanju to povedal v drugem delu. Glejte, zdaj tole pol ure sem povedal, v naslednjem delu bom pa povedal še kaj več. Evo, to je ta prvi del. Spoštovani, sledil bo še drugi del, kjer bom še 3-4 strani zapisnika citiral, da boste videli, da sem jaz tam 3 ure predaval teorijo seksualnosti. In vsako mojo dikcijo faktorju sem legitimiziral, teoretsko elaboriral. Tako da jaz sem dokazal tej sodnici in ona morala mene oprostiti, razen če nima političnega befela vzad. Da jaz nisem kriv, ker sem v akademskem diskurzu teoretsko legitimno in zakonsko dovoljeno njo profiliral. Ne pa, da sem jo namensko žalil. Jaz sem državi želel pomagati, da odgovorni strici iz ozadja njo odmaknejo, ker ona škodi državi. To je bil point mojega ekspozeja, 3-urnega, in tudi point mojih faktorjev na to temo. Evo, to je bil ta prvi del, sledil bo še drugi del. Čau.